Borut Peterlin, eden najvidnejših promotorjev in poznavalcev analogne fotografije v Sloveniji in širše, od aprila ustvarja v svojem ateljeju na železniški postaji v Straži, kjer je v sklopu Straške jeseni postavil na ogled fotografije krajinske arhitekture. Ta serija fotografij je del večjega sklopa, ki je sklopa enega projekta krajinskih fotografij, ki sem jo posvetil Božidarju Jakcu in sem to razstavljal v Cankarjevem domu, v nagradu Reichenburg in v galeriji Krka. In vse te fotografije so narejene po postopku iz leta 1850, ki se imenuje Mokri kolodi. Peterlina torej zanima predvsem ta tehnika z več kot 150-letno zgodovino. Vse razstavljene fotografije na steklu so nastajale v dolini Krke. In je to tak zelo mukotrpen in dolg postopek, zahteva kar veliko prakse in spretnosti. Zaradi tega sem jaz te fotografije, ki sem delal v pokrajini, to sem rabil sabo celo temnico vzet. Se pravi, imel sem šotor, ki sem ga postavil in ta šotor bila moja temnica. Tako sem fotografije razvijal sred hoste ali pa ob potoku. Fotografija tam je bila narejena pri -5 stopinjah, določena so bila narejena pri totalni vročini in vse to zelo vpliva na sam postopek in jaz sem to moral kalibrirati te moje kemikalije, da je sploh to nastalo. V svojem ateljeju je Peterlin občanom pokazal, s čim vse se ukvarja. In sem s tem fotoaparatom iz leta 1905 sem naredil to fotografijo na steklo. Tako da smo se... Kdo je na njej? To so pač stražani, ki so prišli na obisk in so pogledali in sem naredil, pokazal sem, kako ta postopek deluje. Pokazal sem, otroke sem navduševal nad fotografijo kot čarovnijo, se pravi, kako fotografija nastane, kako leča, riše, sliko in tako naprej. Peterlin se s fotografijo ukvarja 33 let. Poznam vse postopke od najsodobnejše, imam najsodobnejši digitalni aparat, snemam videe, delam razno razne stvari. Bil sem zelo uspešen komercialni fotograf, naredil sem si hišo iz teh prihodkov, iz tega naslova, ampak eno je fotografija kot obrt, drugo pa je fotografija kot čarovnija, kot magija, se pravi nekaj, kar ti ustvarjaš, ko vzemeš navadno steklo in potem iz njega narediš fotografijo in potem z rokami, se pravi ta suspens ali bo stvar uspela ali ne bo. Uporabljam zelo primitivna sredstva, to je pač v principu fotoaparat, ki je pravzaprav prazna škatla noter in en čisto navadna leča, ki bi na koncu koncu bila, ki je po kvaliteti slabša, kakor jo imamo v očalih, ampak naredi fotografijo. Pred nekaj leti se je tako navdušil nad portretiranjem v tehniki mokrega kolodija na steklu. Moraš imeti neko spretnost, moraš imeti neki izziv, je veliko negotovosti za tem in če ti je to všeč, če ti pravzaprav se počutiš udobno, je to stvar, ki je zvrst fotografije, ki zelo veliko nagrado nudi in veliko veselja. Peterlin te zvrsti fotografije na delavnicah uči zainteresirane z vsega sveta. Jaz sem hodil na tečaje v Ameriko, v Rochester, v vilo, kjer je George Eastman, se pravi ustanovitelj in lastnik Kodaka, živel. No, tam sem se naučil te tehnike, vsekakor je pa zatem, imam en kup knjig, iz katerih je, ki sem jih moral prebrati in imam 100 in 100 kil stekla, ki je bilo neuspelo in je bilo zavrženo stran. Vztrajnost je ključna, poudarja Peterlin, ko nam kaže, kaj nastaja izpod njegovih rok. Se pravi, tako je pozitiv, če dam pa belo ozadje, pa negativ. Skratka, s tem principom se potem lahko naredi, da naredim na steklo negativ in pol iz tega naredim fotografijo na papir, kakor je ta. Skratka, to je žalostno je to, da je fotograf 19. stoletja imel na voljo enih 50 postopkov, med katerimi je lahko izbiral in kombiniral. Dan danes pa fotografi imamo digitalni fotoaparat, pa imamo inkjet in tle se začne in neha. Peterlin zdaj pripravlja priročnik o tej zvrsti fotografije. Pred časom pa je v samozaložbi izdal knjigo Očetova zgodba, v kateri s fotografijami govori o veselju in strahovih starševstva. Je namreč oče 2 hčera.